ba-da-da. Oh, oh, zibibli, ba-da-da. Oh, oh, femiči, dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni. Sem Jure Košir, sem skoraj 50 let star, evo, manjka mi še nekaj dni in zdaj, kaj ne povem, včasih sem se dričal po snegu, malo poriti, kdaj tudi na nogah prišel v cilj. Zdaj sem pa neka taka pojava v slovenskem medijskem prostoru, ukvarjam se z 100 stvarmi, še vedno migam, imam 3 otroke in to pa to zelo na kratko. Hvala, Jure, da si bil gost v Stari mene, jaz sem začel me, da kaši, ne. Ampak jaz gledal, pred službo, kako ne. Sed sem res malo zaspan. Ampak, ne, okay. Pa se, zjutraj smo naštimani zdaj, ne. Ja, ja. Pa si bolj jutranji ali bolj nočna ptica? Ne, nočna ptica, definitivno. Ja. Sicer moja draga zdaj me zelo preuzgojila, no, tako da hodim prej spat, kar je super, ja. Moram reči. Aha, to je, priporočam. To, ja, ona zgodaj ustaja za službo in ja, ja, pa ne spi manj koli skrb, kje se to, vem. Ja, ja. Včasih sem pa pogledal vse možne traparije, pa prebral tudi veliko. No. Ko se pa pol skladalo z jutranjimi treningi? Ne, takrat sem pa mogel zgodaj. To je pa, smučanje je pa tak rudarski šport, no, da v petih že moraš imeti tisto budilko in pol ven, kdaj je res zopran, ker sneži pa tema še in te zebe, tako, ja. Še pomisliš, ja. Ker pomisliš, ker ven gledaš, da ne bo ugodno, ampak pač to je, tega se navadaš tudi, no. Tudi mrazu se navadaš, no, jaz sem zelo zmrznen tip, ampak se navadaš tudi mraza, pa. E, koliko si kot odrok pomislil, jaz grem stran? Mislim, da se rekel na treningih, jaz sem. Bolj kot najstnik sem pomislil, no. Ja. Ja, ker tam imaš tisto obdobje, ker te malo tudi druge stvari začnejo vleči, pa to in. Ja. Pa tako, ka smučenje je tak smešen šport, ki prideš 16-timi med člane, ja, in začneš s tistimi desci 30-35 let. Naporno, ne? Ja, in se ti zdi, da je to vesolje stran, da navš nikoli mogel teh ujeti. In tam te pol začne malo, pa frendi doma se imajo fajn, pa tako, ti pa tam drgneš nekaj. Tam moraš ustrajati, no, tam moraš res tisti. Fajn je, da imaš take ljudi okrog sebe, ki te znajo usmeriti nazaj, pa fajn je, da kaj dosežeš že v tistih. Da ti da spod budo. Ja, in jaz sem pol na srečo imel dokaj hitro, sem bil mladinski svetovni prvak. No, in na Norveškem. Ja, in pol sem gledal tiste zgodovino mladinski, in zdi, da so taka imena, ne, ki so bila kasneje pol tudi. Te je zamikal. Ja, me je zamikal, sem rekel, lej, če sem tle lahko zmagal, pol enkrat lahko tudi tam, ne. In mi je dal tisto ogromen, no. Kdo pa je bil za tabo tisto leto odznak? Jaz sem imel zelo, zelo, zelo močno generacijo in sicer so bili Hermann Mayer, Fritz Strobel, to so bili te smukači, hitraši, avstrijski, Bruno Kernen, Švica, potem, no, še eno leto pred mano so bili Omot, Šius, Norvežani, tako da ta 71, 72 leto je bilo kar tako. Ter Hermann ima 6 otroka, koliko? Kaj, da ima otrok? Ja. A resno? Ma se ima 6. No, to bo ne vem, to je pa bil kar. Dobro je skrivo. Produktiven. Rad ima riziko, da kako gre se ima ful na motorjih, ne? Ma ja, je. On je imel nesrečo z motorjem, ki je nogo skoraj zgubil, ne? Ampak drugač, zelo zanimiv tip, no? Pa napačno predstavljen v javnosti, ker je zanimivo, ne? Recimo? Mnogim se zdi, da je tak nadut, ošaben, pa to, ampak moram reči, super, super, super tip. Ker pri Avstrijcih doskrat pri smučarjih se zgodi, da najdeš kakšnega, ker ni toliko super tip. Ampak Hermann je bil pa vedno korekten, super, je tudi kaj zanimivega ti svetoval, ne, sploh v tistih disciplinah, ki smo bili malo levi, ala smuk, super G, veleslalom tudi, no. In sam ti si bil veleslalom v bistvu v mladinski? Super veleslalom, jaz sem vozil hitre, ker sem bil še mlad pa naumen, potem sem se pa spametoval. Kako te je strah, danes, kaj se, mislim itak, da te je strah, ampak kak je? Tako je, en primer ti dam, enkrat so me poslali na svetovni pokal, taka bolj kazenska ekspedicija v Garmisch-Partenkirchen. Zakaj pa kazenska? Ja, ker nisem dobro tekmoval v drugih disciplinah, pa no, pa zdaj na smuk, ne, to je bilo malo tista še varianta. In tam sem bil en moment med progo, ki je letel 148, je bila izmerjena hitrost tam moja in sem pomislil, fakt, če pa zdaj le padem, se bom pa ubil, ne.
In to, to ne smeš pomisliti med, med progo nikoli, ne, ker to že veš, da je pol slab rezultat. In, ampak hočem reči, da je, pride proga iz ene take široke jase v eno ožino no, in ti začnejo smrekati kot špone. Wow. Ja, ja. In sem pomislil, ne padati, ne padati, ker zdaj tole res leti. Ne, in, in pol, mislim, se ironično pa žalostno, se je čez nekaj let ravno na tistem mestu ubila Ulrike Majer, dejansko se je ubila, ne. Zelo znana smučarka avstrijska, no, sicer mi je smolo, ki je udarila z tilnikom v en merilno napravo, ampak kakorkoli, tam res to leti in tist, kar reče, da na smuku ga ni strah, tudi te majstri ta hudi imajo, ne bom rekel strah tak, kot ga imajo recimo eni drugi, ampak čutijo nek napetost. No, ja, ker pičiš, ker tam se ne moreš ostaviti, tam mislim, če fališ, greš. Ne, ja, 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 ne. Kitzbühel je, to je za pogledati, enkrat vsakmu priporočam. Enkrat sem Siddharto pelal v Kitzbühel, smuk gledati. No, že, in? In ja, tako, bili so bledi, no, ker nisem mogel verjeti. Oni so že drugačni, ja, če veš. Dobro, ja. Ampak navdušeni, ker vsi radi smučajo, no, ampak če greš na štart pogledati, in opazuješ tisto dogajanje, to je smrtna tišina in tako priprave. In koliko je pa naklon, da z roko pokažeš? Ja, na začetku je tako, dejansko je tako. Ja, je tako. Ne. Na začetku je tako, potem imaš en zavoj in potem je ta mišnica, mauze fale. Ne. Kaj pa še bolj, ne. Tako da v bistvu prvih 15 sekundah narediš že tako ne, 300 višincev, tako kar padeš dol. Ne. Wow, in tam je treba še spelati nekaj, eno kompresijo, pa potem tisto dol. Kaj pa z nogami je trpijo tako napolno? Ja. Ja. A te že peče vmes, kaj furaš, te že ja, odvisen, koliko si pripravljen. Ne? Pa tudi tako je, odvisen, koliko dobro tehniko imaš. Ne? Zdaj, koliko si v ravnotežnem položaju. Če boš nazaj sedel na riti, ne, te bojo še prej začele. In moraš imeti res formo, no? Ta prava pozicija na smučeh, pa kasneje postaneš utrujen. Ampak vse Kitzbühel recimo prav znamenitost te proge je, da prideš v tist zadnji del, ki je prečnica, ta traverza, no? Že zelo zmatrane in tam se tudi najhujše nesreče pol dogajajo, ker folk ne zdrži več. Tudi Bojan Križaj je tam padel, ne, recimo, ja. Kaj je tudi znamenito. Ja, tako da, je pa, je po drugi strani je pa krasno, če si v formi, pa če voziš en smuk, ki čutiš, da ga nadzoruješ ti, ne, da ne proga tebe, tiste pa užitek največji, ne, ker leti, pa dolgi zavoji, pa skoki. Kje pa najboljš proge za smuk? To je zelo tako. Vsem to je subjektivno, ful povzvisno. Dejstvo, da v Sloveniji je ni, ker ja. Nimamo, viš, imamo olimpijsko zmagovalko v smuku, pa svetovno prvakinjo dvakrat, pa take fore, ampak proge nimamo. Meni je bilo zelo všeč, recimo proga v Franciji na olimpijskih 92, ja, Albertville, se pravi Val d'Isère, Face de Belvart, kaj je bilo res tako, tudi arhitekti te proge so se potrudili maksimalno, kaj gre. Tako kot po eni strani. 92. Ja, 92. Takrat je a ni bila Barcelona 92. Ja, ampak isto olimpijske igre zimske. So bile, zimske so bile 94. So bile potem na dve leti so se zamenali. Ja. Takrat so bile pa na isto leto. No. Zimske so, to so bile v bistvu prve olimpijske, kaj Slovenija, kot sem... Brez medalje. Brez medalje. Pa žal. Prva medalja. Prva medalja v Barceloni, potem so imeli veslači pa to. Ja, zimska. Zimska pa naše 94. Koren dolžan. Nisi ti prva medalja? Dve punci sta bile pred mano. A res? Ja, na istih igrah. Ja. Ja, ki so imeli prej tekmovanje. No. Tako da, ja, tista proga je bila res taka spektakularna, no, pa meni je odgovarjala, ker je bila dost taka zavita, no, se pravi, za tehničnega smučarja. Da sloh malo, a veš, sloh malo za... Ja, jaz vem, da pred nas smo imeli ful, ker sem jaz bil mulc, jaz sem en izmed onih, ki ne smuča. Mislim, ne smučaš. Ne, nismo nikoli. Okay. Drago je to, veš. Drago je. Ampak ne, ampak noben ni danes, ki zares smuči, mislim, okay. Manj smuči, se znam obrniti fajn, yeah. Ampak imel sem pa dva razreda, ki je bilo tukaj mladinci so bili ta najboljši, dokler ni, jaz sem vedel, ko smo se pogovarjali, da jih 80% noče več smučati, zato sem prej vprašal, če ti kdaj. In je, kaj eden rekel, jaz se ne grem več, jih je še pet rekel, se jih kar ja, nekaj to poda reči. Smučanje je tudi problem v tem, da nimaš to telovadnice, pa greš popovdan. Ja. Tle so vožne, tle je, to so milijoni kilometrov, veš. In ustajanje, stroški so visoki, klubi niso več tako organizirani, ki so bili včasih, se pravi, starši morajo za veliko več plati. Meni od 12. leta praktično niso starši nič bili zraven, pa tudi če takrat, no, dobro, res sem prihajal iz okolja, ki je klub dobro deloval, ne, to Kranjska Gora, ki je svetovni pokal in potem se klub napaja iz tega in gor dol. In je bilo poskrbljeno za res komplet vse.
Zdaj je pa malo drugače. Zdaj se pojavljajo poj privatne ekipe, pa bogati starši. Pa, ful je drago. Ja, in tukaj je treba nekaj spremeniti. No. Jaz tudi sem zelo promotor tega, da nekako se organizira drugače, pa da otroke lahko... Kot prvo porabimo terene oziroma proge, ki so namenjene za trening klubom in pač tako. Ja, da je ločeno. In tega nimamo. Ne? Ja. Ali zakaj so skakalci tako dobri? Zato, ker imajo v zadnjih 10 letih sistem v nulo. Pa tudi ni nas, rekreativce, ki hodimo skakati malo za foro. V Sloveniji je 85 skakalnica, veš, tu lahko cene to vprašaš, ne? Ker so res zrihtane, tudi polet lahko skačejo in imajo šolske centre, zraven recimo Kran. Je planica za Nordic center, ki se je vložil res veliko. No. Hmm. In je zrihtan, ne? In imajo oni res za trening poskrbljeno, smučari pa ne. Tako da smučanje ni tisti šport, kot ga predstavljajo, ne, ne nek prestižni, ja. Nek gospodski. Dobro, ti si je, bil še v Kranjski Gori, ker nisi labo odveš, da so te vozili, ne? Veš, ne, jaz sem se vozil sam, to so bili še drugi čas, jaz sem šel na lokalni avtobus tako z smučami. Z busom, ampak to 10 km, ampak že kot 7-letni otrok, veš, pa tako pa nazaj tudi o Temižen, se pravi, to malo tako. Ampak vsem, pa smo, so me vozili, klub je imel kombi, da tisti z okoliških vasi pobiral po to. Skratka, super organiziran, no, in tudi na ta način ti pol ti je lažje, no, zato, ka, zelo danes pa vidim, da kar precej težav. Pa še tako, mogoče bom rekel, da je manj entuzijazma, no, a veš, danes imajo mladi, a pa otroci imajo na voljo res vse, ne, in tudi veliko športov, mi tam takrat nismo imeli nič drugega, lahko si hokej na senicah igral, skoki, ali pa smučanje, no, in to je edina. Zdaj, pa še ni bilo telefonov, pa ja. Računalnikov. Ja, ful manj distrakcije, ne? Itak. In nam je bilo to najboljš fora, da si pač, a veš, to je bila največja zabava, ne? Najbolj smo se imeli tam. Ja, ko rekel onda je ta preskok iz mladincev članja najtežji v vseh športih, največji osip se zgodi prav na prelomu v članstvo. Ja, je, ampak eni športi imajo tako, da je pa še ta kategorija omes mladinska, pa to. Yeah. Tlej pa ta, se pravi, otroška kategorija do 15. leta, pa greš pa takoj v člane, no, in zbiraš te FIS točke in, no, pri tenisu in podobno, no, tenis je tudi kar hardcore. No, mene je zanimalo, če so te starejši bili, veš tako, da so te spodbujali ali so ti tudi daj malo metali kolena pod nogo? Eno super anekdoto imam. Jaz sem prišel že z 18 leti v A reprezentanco in to je bilo, wow, takrat so bili še Grega Benedik, Tomaš Čižman, ta starejša še predstavniki generacije, te stare. In je bil najstarejši v bistvu 31 let star v ekipi, ne, Grega Benedik. In tako, kaj prvi trening smo imeli poletni in me tako gleda, ko sem smučal dol, tako je spod stal, preko, veš kaj? Ti pa tako smučaš, kot Anja Zavadlav. Je totalno frustracija. Anja Zavadlav je bila ena slovenska smučarka, ki je tako rekel, ja, tako repe okrog, tako repe med, tako pometaš. Jaz totalno nisem mogel spati en tem, ne, kaj mi zdaj rekel ta, veš, legenda. In potem sem tisto, me res zamuril, ampak sem ga že tisto sezono potem začel nažigati, no, tako da, tega 31-letnika. A si nekaj pometal tako? Mislim, sem kar pometal po svoje, samo še zmer sem bil hitrejši od njega. Ne, tako da, ja, je, jaz sem še vsem tudi te predstavnike te zlate generacije, no, sem še z nekaterimi kar nekaj smučal, ne, recimo Rok Petrovič, pokojni, je sicer potem nehal, ampak nam je ogromno pomagal pol kot nek svetovalec, no, ker on je bil res... Inovator, ne? Inovator, glavca, super tip, vedno je delil na svete, veliko dobrih idej imel in škoda, no, ker on bi v slovenskem športu, pa ne samo smučenju, lahko kot raziskovalec, ne, naredil ogromno, bil je tik pred doktoratom ne, na fakulteti za šport in ja, tako da, no, Rok, tudi v bistvu s Križajem sem odpeljal eno tekmo, kaj on sploh ne ve, se enkrat sem mu povedal. Pa polno poslovilcev, ne, tvojem je prišel. Ja, ja, to itak, ne, ampak uradno tekmo. Takrat 88. leta, no, sem bil jaz tist še 16-letnik, on je pa zadnjo sezono imel na nekem FIS tekmi v Italiji. In si bil tako dober, da se te ne spomne. Ne, v bistvu sem bil takrat številko 140. Oh, wow. Ja, to je tako začenjaš. Ne. To ti dovolijo, da se lahko spustiš. Ja, v bistvu takrat iz nule začneš nabirati te ranking točke. No, tako da, ja, sem zanimiv. No, dej, povej več o Roku, ker jaz sem gledal ta nek dokumentarc, ja. Ki res lepo hode dosti v Indijo, fully razmišlja, on je prvi, ki je začel dvigovati smuči pri slalomu, ne, da je krajšo to pot. Ma ja, on je, mislim, že njegova starša sta zelo, bi rekel, ne posebno, ampak študiozna, no, oče je bil profesor na fakulteti, mama pa zelo je bila v te indijski poduhovljeni sceni, no, tako da ga ona tudi navdušila na to. In
Predvsem je začel on delati na raztezanju, no, stretching, takrat je bilo to nekaj čist nekaj noga in tudi joga vajengo in dihanje. No. In se je to pol dejansko kazalo na njegovem smučenju, ki je bilo zelo tako elastično, zelo mehko. Veš, in ideje imel pa tudi super. No. In v načinu treninga, in v tehniki, in konc koncu tudi v načinu življenja. No. Pa lahko nam poveš? Ja, v bistvu on je pač zavračal ene metode tiste klasične, no, treninga, se pravi, manj je delal z utežmi in pa tako manj tistih klasičnih vaj. Prej se ful napumpal ali kaj pa? Mislim, ja, smučanje vse rab neko eksplozivnost, no, sploh slalom, rabiš tiste hitre reakcije, on je pa zelo, tako, zelo pametno treniral. No. In je tudi to potem prenašal, no, na nas, ko smo bili mlajši in moram reči, da sem se ogromno naučil od njega. Tudi pri opremi ogromno eksperimentiral, se pravi, želel je imeti smuči z mehkejšim repom, ki je malo nazaj sedel, pa pač kaj smučal. No. Tak je zadeve. No. Tako da, škoda, da po en stran, da je to hiter končal, no, pa po drugi strani pa, da res ni med nami več, ki bi športu lahko dal ogromno, pa tudi kot človek je bil zelo, zelo, zelo korekten. Pa si ti veljal že kot mulc za talent ali se je pol z nekim delavnostjo prišel ven to tvojo? Ja, v bistvu tam nekje se je pokazal par 12-ih, recimo, takrat sem zmagal Golte. Ja, Golte, to je bilo republiško prvenstvo Cicibanov. In na začetku se niti ni kazal, pa tako sem imel res, so bili eni mnogo boljši, pa ko sem zaostajal veliko, pa sem pa zelo hitro jih ujel. No. Ker tudi malo kasneje sem šel v smučarski klub, kot ostali otroci. Sem pa ogromno z očetem smučal, pa s stricem. No. Tako smučanje je bilo pri nam res kar taka dejavnost. Pa še živeli smo, v bistvu moji starši še vedno tam živijo, tik ob vlečnici v Mojstranju. No. Tam je ena mala vlečnica in jaz sem v bistvu na balkonu lahko smuče dal gor in se odpelal. In si šel direktive. Ja, in sem delal tako po sam, v bistvu, po 50 vožen na dan, pa tako je, ne, a veš. In to se pa pozna, ne? Ja, se pozna, ampak smo smučali po gozdu, pa skakalnice delali, pa tist kot ja, igra, ne, kot igra, ne, in potem v klub, pa dve leti trajal, da sem jih ujel tisto generacijo, no, potem sem pa Golte zmagal. Pa sem pa Golte zmagal. In tam je bilo pa že, ja. Ja, pol sem bil uvrščen v tudi tisto pionirsko reprezentanco, ja. Se je rekel, tako. In pa je pa kar šlo. Čeprav sem imel tam v otroški kategoriji enega Čeha, Čehoslovak je bil še takrat, Branislav Surovi, ki me je nabijal klasično, tako, za več sekund. Kje se je zgubil? Rusi so ga vzeli, po moje. Ni ga bilo, kar ne enkrat. Kar zginuje. Ja, zginuje. Ampak dečko bil tudi tako fizično močnejši že takrat. No, ja, star je bil v bistvu 17. Ja, mogoče ja. To, no, ampak tisti je bil res dobro, no, tako da sem rekel, tega Surovija bo težko, ne. Sam pa kar ni. Ni ga bilo. Zgineš, kaj nekdo rekel, ne, pa veš kaj pa na mladinskih selekcijah lahko, sam zaradi fizike izstopaš, pa v članih moraš imeti že in tehniko in vse, pa drugi pridejo za tabo, ker tudi zrastejo, pa ja, se trenirajo. Ja, ja. V troških kategorijah je tist, ki se drugače razvija, ja. Lahko ali hendikepirana, pa bistvo ima prednost. Ja. Mislim, če si fizično slabši, več delaš in ja. Pol to delovno spreneseš naprej in v bistvu tudi ti je ta hendikep lahko pol prednost. Dej gremo še malo na opremo, prej smo govorili o smučkah, o pancerjih, ti si na Rossignolu bil celo kariero. Še poseben razlog, ali sem najboljša ponudba? Ma, v bistvu razlog je, ja. Enkrat sem zaprosil pri Elanu, če bi lahko tisto vrečo dobil za smuči, ker smo šli na neko mednarodno tekmo, se veš kaj vreča, tisto, ja, da zavijaš, futrola, ja. Rečemo po žepo. Futrola. Futrola, ja. In pa če niso dal, pa sem pa rekel, zdaj bom pa kar ene druge smuče imel, pa sem vozil neke kestle avstrijske. Potem sem bil pa v tej otroški reprezentanci in so tako prvo trenika, bi kdo vozil smuči Rossignol, pa je tako roko gor, čist, kar taka instinktno. In sem res z njimi razvil en super odnos. No. To je bila, takrat je bila še, se pravi, za cel čas moje karijere je bila firma še v lasti enega človeka, no, ki je bil blazen fan tekmovalnega smučanja, gospod Boaviv, no, res tak legenda. In z vsakmu se osebno poznal, pa res si lahko sodeloval v smislu razvoja smuči in bil sem veliko tam in res tudi pravih prijateljstv tam z njimi sklenil, no, tako da
Ja, 20 let, no. Potem se pa jasno, corporate svet se je svoj kupil tu, se so Kitajci tam, pa mislim, Skandinavci neki skladi in veliko teh, večina teh Francozov se kar nekako porazgubilo, no, tako da niti ni več, bi rekel, francoska firma. No. Govoriš francosko? Ma, ne govorim, ampak nekako se sporazumevam, no. Ja, sej, angliško so oni tuk. Garbajo, da smo. Pa on je v bistvu pa hodil na tekme. Pa on je hodil, mislim, gospod je bil res od, bi rekel, Žana Kloda Kilija, teh legend, Tomba, no vem, Preni Schneider, res je bilo ogromna plejada smučarjev, ki je šla čez to znamko in potem pa prodal, no, pa, že starejši bil in pa se malo zgubil. Če tako entuzijaz, zakaj je prodal, to mi ni jasno. Ali je bil res toliko star, koliko je bil star? Ja, že prvo 80. A ja, ok. Ja, tako da, ampak prav gotovo mu ni bilo vse en, kako se potem ta odnos, ko se je... tako da ja, ampak zanimivo, no, mislim, ja, celo kariero. Po eni strani je to v redu, po drugi strani niti ne veš, kako bi bilo, če bi bil na kakšni drugi znamki, ker pri smučenju je tako, kakšno sezono, kakšna znamka naredi boljši model, pa pol ful dobro letiš, no, ja, pa spet obratno. Pa si preizkušal kakšne druge smuči v mestu, tako da delim malo za probo. V bistvu imaš to v pogodbi, da, odvisno kakšno pogodbo imaš, ne, kakšna pogodba ti tudi preprečuje testiranje druge opreme, no. In tebi je? Ja. Sem pa enkrat, ko sem imel neko frustracijo, nekaj prevele slalom, vse slalom, ki so bile dobre, ampak takrat je bil v naši reprezentanci Bernhard Knaus kot Slovenci, tekmoval, no, je dobil državljanstvo in mi posodil enkrat njegove smučke avstrijske, pa nam ozaj o znamkah. In sem bil tako, fuck, koliko so boljše, ne. Kad tisto leto so bile res, no. In si letel? Ja. Koliko si imel, vem, razliko? Ja, to je lahko razlike 2 sekunde. A res? Ja, ne, what? Ja. In te ni zamikalo, da bi zavoljo boljši rezultat? Zamikalo me je, sam nisem mogel nič narediti. Ja, pa si šel, da Rosinova brekaj, ja, ampak to, veš, ta proces, da spremeni model, to traja pol leta, ne. Se pravi, ti moraš testirati, morajo smučko konstrukcijsko zgraditi, pa ni tako enostavno. Ja. A je ful tega, plagijator sem. Je. Industrijska špionaža je. Ja, valjda. Ampak še bolj pa pomemben, kakšne racerje imaš, da ti znajo povedati, da ti feedback dajo, ne, konstruktorju, no, in tle sem bil jaz kar dober, se mi zdi, ker sem res začutil smučal, ne, sem me dal, to se že zdaj dela, aprila, tako, veš, takoj po sezoni moraš začeti testirati opremo za naslednjo sezono, no, in ti dajo, prinesel ti 10 različnih smuči in potem voziš in skušaš občutiti, ne, kva ti kakšna smučka daje, no, in enkrat se spomnim, so prinesel en model 105, imel delovno ime, in tako jaz dan gor in naredim 10 zavojev in to je pa to. Pa niti nisem šel skozi progo, sem rekel, to je to. Prav je, kako to edini iz tega izbral, pa to sem rekel, to je to. In pa sem tisto sezono dvakrat zmagal, no, Kranjska Gora pa Kitzbühel s tistim modelom in na začetku ga je res noben ni vzel od teh. In pa so videli, koliko sem še jaz hitro, so šli pa vsi. Pa kaj dobro razlika? Veš kako, tu imaš, se pravi, recimo en layer, en sloj v smučki lahko iz drugega materiala, ne, pa se potem čist drugače upogiba, no, potem je ojačan rep, lahko ojačana špica, tudi stranski lok je lahko, ne, to je zdaj sicer določen precej z nekimi pravili, no, se pravi, ta geometrija smučke, ne. Ja. Tako da, a veš, pa imaš pa še zastestirati smučarske čevlje, ki so tudi noro pomembni, ne, mogoče še celo bolj kot smučka. Ares? Ja. Pa imaš pa še kombinacijo z vezmi pa s to plato, ne. Tako da to je dela res velik, da... In koliko so pa lahko težke, je neka omejitev? Ne, to ni. Omejitev je v višini, koliko visoko lahko stojiš. Sprav, ti lahko imaš železne smuče, če bi hotel. Lahko. In ti boš ful letel, ko boš težji, ali? Okvirih. Ne. Ker železna smuča ti ne bo nač... Se ne boš mogel zaviti, ja. No, ne. Aha. Veš, kaj ne bo... Boš sam šel. Ja. Kaj pa maže? Maže so tudi, tam imaš pa v bistvu prav službo za to, no, več znamk, več teh serviserjev, ki to delajo, ki morajo po noč meriti sneg, pa strukturo snega, imajo zajebano delo. Wow. A tle lahko jaz tako malo... Ja, lahko. Jaz sem zdaj ga... To so fejmiči. ja, tako da ta služba je težka, no, in morajo biti redi, kaj tekma, da točno... Sem se spremeni, po noči je mrzo, pol se otopli. Se zato otopli. So skor skozi po konc pa gledali. Wow. Ja. Ima res sprot gledati, kaj bo naredil. Ja, ampak to je še bolj pomembno pri smuku pa pri hitrih disciplinah. No, kar gre za stotinke. Ja, slalom pa bolj rubnik, no, bi rekel, kanta, rečemo. Ja, šteje. Domače, kanta šteje. Ja. Če ledeno, pa če kanta ni ta prava, greš.
drsiš, moraš pa zarezati. Dobro, di pol, dajmo še čevlje, ajde, še pancerje. Ja, čevlji so pa, imaš različno trdoto plastike. Potem imaš ta kot, kako ti gre, v bistvu golenica naprej, koliko ti gre koleno lahko naprej. Potem je recimo tudi kanting, ne, se pravi, ljudje, redko kdo je 0-0, ne, da je čist en ima na, O, en ima na X, pol moraš to ravnavati, ne. Lej, to bi lahko sedel tle 3 ure, no, v tem, veliko nastoji. Na čemu si pa to smučil, kaj si imel? Vedno iste. Imel sem tudi nordiko, no, olimpijsko sem dobil na nordiki, čevlji. A ni carving sistema en pri nas naredil? Ma ja, to je, ja, ampak ni bilo patentiran. To... Ja, to je ta zgodba, da kao ja, ni bilo patentiran. Je, načeloma je, lan bil kar inovativen, kar se teh, teh zadev tiče, no, tako da, ja, carving je prišel in naredil cel drmr v smučanju, no, tudi nas je kar precej zašejkal. Ampak, ja, jaz sem tisto sezono, ko sem bil drugi na svetu, pa dvakrat zmagal, naslednjo se pa, so pa že prišli tekmovalci s temi takratkimi smučmi, no, in mi pa še ne, mi smo pa... Koliko te je to zamajalo? Ker najtežje, če... A veš, kako je to? En primer bi ti lahko dal, da, ne vem, da bi tenisač moral z levo roko začeti igrati. A, res? Ali pa, dobro, mogoče niti ne toliko ekstremno, ampak res, tak, če te, predstavljajo si, celo življenje te učijo tehniko, tako, dol se spustiš pa gor, hop gor, pa dol gor, pol pa s carvingom pa si pa mogel obratno oziroma biti skozi v nekem nivoju. In men, mnogi moje generacije so takrat nehali, no, te tekmovalci, ki smo bili vsem že starejši, so videli, ker, se niso, ja, ker se niso niti spopadli s tem, da bi, ja, ki bi pred, preveč, preveč komplicirali. Ja. Mene je pa ful gnalo in sem res sem vesel, da sem se še to naučil. Pa sem tudi celo pol še bil enkrat med 3 svetovni pokal s takratkimi smučmi. Pred koncem tisočletja. Ja. Ne, 2-1. 2-1? Ja, zadnjič. Joe si pa kaj, 2-4? 2-6 sem. 2-6? Ja, 2-6. In je drugač zelo podpiram ta sprememba v alpskem smučanju, ta carving je super naredil. Predvsem za rekreativne smučanje. Je, no. Ker ta urbana legenda je, da je nekdo to na Elane naredil, in ki se ni patentiral, ni nič od tega pol dobil na koncu. Načeloma ne bi bilo tako, ja. Tudi jaz sem nek take informacije. Ker to, ta pa mora vedno, ko gremo imamo štacu na jukat. Da imaš vse... Vsakeč, ko vidi carving smužan. ja, lej, ampak... Ne moreš po zimi več televizije prežgati. Se bi tudi težko zaščitil, no, čisto kompletno, veš. Ja. Kaj pa je for, jaz sem nikoli štekal, kaj je for med carvingom. Kot prvo se je dolžina skrajšala, se pravi, slalomske smuči so šle iz 2 metra ali pa 195 na 165 ali pa 170, ja. Prav to je že tudi tak čank. Ne. In potem je pa geometrija smučke se spremenila, se pravi široka špica, pa potem v sredini ožje, pa spet širok rep. Ne. Ker omogoča, da ko jo postaviš na robnik, ti smučka sama zapelje. Zapelje, ne. Prej bila ravna pa... Prej bila veliko bolj ravna. No. In potem tudi tehniko se je dal zavoj veliko hitrejši izpeljati, no, ampak drugače smučati. No. Pa prvič razumem, prej nisem... Zdaj v bistvu to omogoča rekreativnim smučarjem, da postavijo smučko na robnik in da začutijo ta zarezni zavoj. Pa manj napora. Manj napora tudi. Ja, super stvar drugače. Ta carving je na nek način precej porinil snowboard na stran, sploh ta alpine snowboard. No. Mm. Vse so snowboard imaš zdaj halfpipe, pa big air, pa to je še vedno precej popularno, ampak te ta dolge deske, alpine, to tega pa praktično ne vidiš. Bordaš pa ti tudi? Ja, znam bordati, ampak ja. Tako bolj neglih, nek majster. Ker bordanje je bilo pa nekaj cajta tudi. Ja, izgledalo je, da bo bordanje v bistvu prevladal. Ja, ful je izgledalo, da bo prišel do te točke, ko bo bordanje bolj popularna. Ja. Pa jaz se še spomnim, ko sem jaz bil mulce, bilo kar naenkrat so vse začeli me po hosti bordati. Ja. Pa one, kaj se že tam male smuče, ne? Bigfoot. Bigfoot, ker to je bilo... Pa snowblade so še neumest, ne? Kaj pa je to? To je pa nekaj med Bigfootom pa ja, normalno. Bigfoot, ker vem, da so bili 2 leti, vsak jih imel. Pa ja, Bigfoot, ki imajo take vezi, da se lahko predstavljaš, ali so... Mislim, da je. Pa kratke se. To je pač ta zabava, no, ampak zdaj, če gledam tendenco, je v svetu vedno bolj popularen je ta off-piste smučanje, ne, se pravi, CEOC pa ta all-mountain smučanje. So to moraš znati. Pa niti ne, nova oprema zelo mogoča, je super, da greš v nek tečaj, no, sploh, če se lotevaš turnega smučanja, no.
ker je zaradi samih snežnih. Že vidim, ga bo naslov Jure Košir rekel, da ne rabiš smrti. Ne, ampak recimo ti dam primer, smučanje po celem snegu, po celcu. No. Ja. Zdaj imaš zato take smuče, ki so kot vodne smuče v bistvu zgledajo. Ja. In s tistim se da, če znaš smučati, se lahko peleš po enem metru globokega snega. No. In zelo si probal? Ja, ja. Sem šel trikrat v Kanado, ko sem končal in moram reči, da mi je odprl čist novo sfero. Smučarsko, no. Živo sem napolnil. Imel si ful dolgo kariera, koliko 16 let. Ja. In si kar v redu, s koleni, z vsem? S koleni sem v redu, sem sicer imel operacijo na tem levem, ampak hrbet imam pa tako... Tematra? Ja, hrbet imam pa bogi, tako da nogavice si težko kdaj... Da, res, okay. Gor, ja. Kaj pa je fora? Ja, obraba, pač pa diskus hernija, nek začetek. Pa, dobiš ta gel vmes ali ne? Lahko bi, ampak zaenkrat, dokler mi še nevro klapa, da ne gre v živc še toliko. Bom še zdržil. Si kar dobro ohranjen, mislim, za profesionalnega športnika, ne? Ja, glede na to, da smučen je res en blazno, bi rekel, nevaren šport, no, za telo, sem kar dobro skozi prišel. Ja. Imel sem roko nekaj grado zlomljeno, ker me zdaj ta zapest je malo zafrkalo. Da si padel? Ja, tako na nos sem šel. Ampak so res hude poškodbe, no, preveč. Veliko se jih poškoduje, vezi kolenske grejo. A niste Kostelič? Ker od nje je, ko ima kolene, ima ta oba. Dva sta imela skupaj, po moje, 20 takih major operacij. Ja, ja. Janica sploh. Janica je bila... Janico, če vidiš tako, kot zdaj hod, je, se vidi, da ima res... Si, to si že povedal, ne v številkah, da kaj ima ona celo malo šepa. Ja, ja. Ja, njo je čist jebo. Mislim, zdaj, ravno pred enim tednom sem bil na enem dogodku v Avstriji, smučarskem, ko sem srečal enega bivšega soborca, Avstrica. In pol jih je bilo na vozičku? Ne, je rekel, da ima že umetno koleno. Aha, ja, ja, pa je mlajši od mene. No. Kaj pa rekel? Pa isto, občutki? Da je čisto okej, okay, da je zdaj to tako že ratel dost, taka rutinska operacija, no, pa tudi kolki, no, križajmo oba kolka za mene. Sem to moraš menjati kaj na 15 ne let? Ne vem, ne me sprašuje, če v tem pa ne se o tem pogovarjati. Pa dva lahko menjaš v life. Ne, fulje odvisno, kak si daš, lahko te tudi svilje, to je najboljše. Če so nekaj ravnični, enim ja, enim ne. Sploh, če kakšno tako početje z boki delaš, ja. Pa da ti kaj piske, pa cvil, pa škripa. V bistvu vedno, kaj greš rekvert, si začne. ja. Se pravi, še vedno smučaš, bil si v Kanadi, hodeš redno smučat. Ja, veliko smučam še. Kaj pa za rekreativno? Vse je rekreativno, ja. Se Kanada, mislim, tam pa lahko greš. Se pravim, tist sem si želel videti in potem me je toliko navdušil, da sem še dvakrat šel. To je na meji med Aljasko pa Kanado. V bistvu, ne znam, dve uri letiš, pa ne vidiš niti hišce, ne. Ja. In pol je tam nek loč in helikopter te pač vozi na te gore. In koliko cajte, mislim, koliko je ta visoka, koliko cajte se dol spočeš? Najdaljša vožnja je bila od 3000 metrov do morja. Da v bistvu en tak zaliv si, no. Wow. Prav do vode. A zdaj pa, koliko si hiter, ja. Ja, ja, mislim. Tle je sicer zelo nadzorovano, je vodič ja. S tabo, ne, ki pred tabo smuča, ki je nevarnost plazov pa teh stvari, no, tako da je ta organizirana. Dve uri za vse, GPS. Ja, vse, pa airbag, ja, da ti... Ja, to te napihne. Ne, ja. Se pravi, da, to sem, veš, kaj sem rekel, rekreativno, ker prej smo govorili o tem, katera ti je bila tekmovana najboljša proga, zdaj pa rekreativno, če ti je to mogoče... Ja, je. Ma Italija mi je. Italijo bi dal. Dolomiti, ta regija mi je... Kot prvo, mislim, zdi za Slovence zelo super, ker je tako blizu, ne? Pa že sama ta kulisa teh gora Dolomitov je special. Pa imaš pa hrano italijansko, pa urejenost, ki so jo pobrali malo od teh Avstrijcev, ki je pač zid, pravi, Južna Tirolska, no, in Dolomiti so res zrihtani fol. Zdaj, mene ogromno ljudi vpraša, kam ne grem smučati, kaj je najboljše smučati. Pa jih pa takoj nazaj vpraša me, kaj pa od smučenja pričakuješ, ne? A žur, cele noči, da so klubi, ali da je hrana dobra, ali da se hočeš nasmučati, ali hočeš največ kilometrov narediti. Ne? In če je kakšen tak, da bi hotel največ narediti v enem tednu, recimo polje v Francijo ga poslati, pač tle, tri doline Francija, ker ima res ogromno, ogromno prog, ne, se pravi, dolžin. Zdaj pa za žurac v drugi kraj. Za... Avstrijce ga najbrž ne bila. Ma Avstrici ima tudi ta žur sicer meni ne sede, glih, pač ta Antonovs Tirol. Jaz sem letos cel leti gledal, ko so Avstrici na smočičih prodali novi sistem pitje šnopce, pancerje.
ki imaš mehne kozarce v obliki pancerja. Ja, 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 ja. Nim je to na uni deski. Pa na de meter, ja. Tisti je malo tako, no, ni glih sofisticiran nek žur, tiste bolj. Ja, pač hočeš sofisticiran žur, jure. Mislim, ne, imaš pa, imaš recimo, v Ameriki, Vail, Colorado, Aspen, pa to, tam so pa, okay, recimo, ja. Viš, imaš pa partije na snegu, ki so hudo zgledajo, viš, ali pa dobro, pa niti tudi v Evropi nekje, no. Jaz se to Ameriko malo več povej, prosim. Ja. Ne, sem Amerika, ja. Aspen, pa to tam imaš res, tam, ja. So, tam je cela poanta, da imaš vilo, pa high-end party. Ja, to je Aspen, no. Ampak imaš tudi nekaj smučišče, pa slovijo res potis, da pridejo mladi, pa, a veš, ka spring break, ja. Na Florido, da grejo tam, recimo, žurat, no. In zgleda dobro, no, ker ti avstrijski so pa pač zelo avstrijsko narejeni, no. Sej mnogim to odgovarja, pa se kdaj, tudi čisto ok, ampak vedno iste tiste variante na isto vižo, no, pol te malo. Ja, polet špila na Majorki, po zim pa gor, ja. Se imajo, oni so, oni, mislim, Avstrijci te partije, jaz pa znam ful enih glasbenikov, ki špila v Avstriji. Ja, ja. Ker tam ni, oni, kar se tega tiče, Avstrijci imajo, men da ful pošlihten za muzičarje. Ja. Da ne sprašu, ti ne zbijaj cene, ne, in vse te ti hodi grte špilat. Ja, seveda. Normalno, kjer je več znanja. Jaz sem še eno vprašanje glede razvoja. Ti, ko sodeluješ pri razvoju, sodeluješ samo kot svetovalec, zapoveš svoje občutke, ali si tudi tam dikle malo zriši, tako da je ta material mogoče? Ne, to so pa inženirji, konstruktori. Se pravi, sam tvoj odziv. Ti moraš prenesti na čim boljš, čim bolj plastičen način njim. Informacije. Kako smuča deluje, no. In pol oni popravljajo, pa setup dela. Pa kjer les je noter? Različno. Zdaj tudi ogromno enih materialov, nisem, ne, da je bazalt, aramid, zdaj so tudi taki bolj eksotični. Drugač ta poplar wood, no, to je... Topol. Topol. Ja. Topol je velike. Je lahek, pa prožen, ne baš. Ja. Zdaj sem ful, kao, da ne znam po slovensko. Ne, se jaz tudi nisem zdi, če to mislim, da je to. Si mednarodni človek. Ja, Dobro, kaj bolje, dovolj smučanja, a? Najboljš. Ja, ne. Koga, a ti gre na živce, ko toliko smučne goreš, ali to ne, vredno tvoja strast? Ne, pač to jemljam kot samoumevno, no, ampak... Zdravom pride. Ja, pa tudi, kot sem rekel, ne, še vedno veliko smučam, tako da, pa povezan sem tudi poslovno zdaj z cel kup zadevami, ki imajo povezavo s smučanjem in nisem eden tistih, ki se mi to, bi rekel, nekako malo za... So še čisto druge sfere, no. Ne, mene se prenaješ. Ja, grem tudi s frendi smučati, pa s tamalimi, pa tako. No, kaj pa delaš še, ker je smučar, mislim, kar lahko poveš? Mislim, delam za dve podjetji, k italijanski, no, Nordica, poveš, se, Nordica pa Kolmar, Nordica smuči, smučarska oprema čevlji, pa Kolmar pa oblačila, no, tako da kot promotor in nek ambasador. Ti si tako, ker si smučil, si bil na Milki, ne, so bili tvoji pokrovitelji? Nekaj časa. A, in si pol ti zrihtil, da je dobila ti namaze, ali nisi nač upljiv? Ne. Ker sem izdelal tako, aha, jaz zdaj se upokojim, evo, ti namaze. Milka je tak. Jaz sem bil v bistvu edini v alpskem smučanju moški, ki je imel tisto vijolčasto čelado, tako da sem bil tudi deležen, ker precej... Zbadanja. Pri skakalcih so imeli, mislim, da Martin Schmidt pa eni so Nemci. Ja, pa oni imajo manera, kamo. Ja, ja. No, tle sem imel pa jaz, no in... Si bila huda fora, mislim, meni bilo. Sem fora. Bila je drugače, da sem fora. Mislim, fora, Milka je res ogromna, pač dobro stoječa, ampak... finta je bila, da smo tle posneli eno reklamo, to je bilo po moje leta 2000, kaj tako 2001. Šlo je pa za eno nagradno igro, za eno čokolado, ki res ni bila toliko dobra. ki je bila bela, neka ice. Okay. No? In Milka je nekako mene hotela uporabiti za promocijo te Milka ice, kao zimska palet. In kupovali pa niso dobro. No? Ampak smo naredili, Milka se je to spomnila, nisem se jaz, neko nagradno igro, ki je bilo tudi, so bile lepe nagrade, no, in to v Sloveniji šponali na polno, pač reklama je bila posneta, gor dol in tle noter, če kupaš to čokolado, imaš tudi glasovnico, ki lahko dobiš marsikaj. In so tako kupili 450 tisoč teh čokolad v Sloveniji. Ne. In to je bilo za Milko tako, ki je ogromna, pač svetovna firma, to je nemogoče, tle 2 milijona ljudi, 450 tisoč jih je kupili in so v bistvu z cele Evrope tiste Milke Ice letele samene, ki so se prodali, tako da je bilo uspešno. No. Takrat sicer nisem bil toliko uspešen na smučarskem področju, ampak sem bil pa v tej akciji. Predvsej, no. Ker je fulj zanimivo, a čokolada še kjerkoli drug sponzori razen zimske športe? Ne vem, ja, v bistvu dobro vprašanje. Ker je res, mislim, že tek se
kako je to sploh skup pršlo, ne? Razen, to nam je skoz spada gor, ampak razen to, da je uroča čokolada pa še na smočišče. Ja. Ampak en se je spomenil, da imamo čokolado. Ne, ja, ta kao feeling neke domačnosti, pa tako neke tam obognil pa neke. Pa sladko pa masno. Je nekaj tudi ja. Performal, da sem imel pa cigarete full cajta, ne? Ja, dim, ne? Ja, dim, ja. Ja, ta pot. En noter, kaj se res bili specifični, mislim res. Ja, mislim, no tabak pa alkohol je bistvo zdaj prepovedano. Ja, prepovedano, ne. Koliko se to mogli jokati ljudje, kaj bilo tako, o, moj bog, koliko oglaševalce bomo zgubili. Na špornih dogodkih se jih ne sme točiti, oziroma nekje v tujini imaš znižno alkoholno stopnjo ja, za športne ja. Dogodke. Ja, razne v planici. Tam pa, pa prešvercaj vse. Yeah. Zanj se, sem nekdaj ta posnetek nastavil, ampak je bila cela nek video, ki je nekdo v kruhu noter prešvercal alkohola, ne v planice. In kaj imel noter? Janžoca, stari, med vsemi. In niti Radec, ki zvona. Med vsemi alkoholi si Janžoca prešvercal. Jesus Christ, to pa veš, da je štarc. Ja, tako vidiš ja, na teh velikih športnih dogodkih, pa moram reči, da ni sam planica. Tudi yeah. recimo kot alpski smučar, če kids bil, pa Schladming. Je še ena proga, zravno pokazlana. 50 tisoč in pol, kaj greš kot tekmovalc, tam v tistem koridorju po tekmi. Zavohaš. Mislim, in zavohaš in slišaš marskaj od tistih, ki so že konkretno nabiti. Ne. Tudi kakšno žaljivko, kdaj je pa tako. A se kdaj tepo? Ne, ne. A tako, tam na tekmah? Na tekmah, ja. Ne, ma kaj sem tepo, to bi kazan dobil, pa ne bi smel nastopiti. Ne, pa tudi noben me ni toliko znerviral. Sem slišal kar nekaj opask, no. Sploh v teh bližnjih, sosednjih. Bližje Slovenije je bilo več, je bilo teh na podlagi. Kaj, razumeš jezik, kaj ti znajo reči? Ne, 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 ne. Ne. Aj, na podlagi države. Ja, Jugošvajne, Jugošvajne pa to. Tudi enkrat se spomnim, sem vodil Schladming prvi tek, pa sem tako čakal tik pred nastopom drugi tek, pa so bili čist do vrha gledalci. Pa sem tudi nekaj ujel, ampak to takrat odblokiraš. Mislim, če bi reagiral na te fore, res brez veze. Razumem. Tako bi bil smučen tako boks. Ja, ja. Kaj tam isto, mislim, da čeprav bi bilo pa zanimivo, da bi se smučarski tekmovalci isto hajpali, kot pa bokseri, da bi imel pred tekmom. Sama veš, smo imeli par takih, ja. Ki so imeli ritual pred nastopom, da se je aktiviral tako, da je tulu pa mahal pa nek tam, res tist, ki neka gorilca, ne, da se bom. Kaj Alberto dela? Alberto pač uživa. On... Kaj dela Alberto? Kaj dela Alberto? Kaj dela Alberto? Alberto uživa, ima eno krasno poletno rezidenco pa pač zimsko. No, vse v Italiji. Ja, v Bologni pa na Sardiniji. Na, na Sardiniji ima. Ja, in sem kjer, bil, na severni sem bil pri njemu na Sardiniji. Je Porto Cervo, ja, kjer pa boš druge. Sicer malo ven na takem hribčku, ki gleda tako dol Porto Cervo. Zelo lepo. Mm. On je bil tudi legendarni. A ima tudi jahto bolj verjetno? Ne. Ne, ne. V bistvu je vse čas tam na tisti bajti. Tudi noče kaj dosti okrog hodati. Mi smo prišli k njem na obisk 2-3 leta zdaj nazaj. In mi seveda smo hoteli vse naokrog iti, se pogledati, no, no, pa ima zadržek, no, ker tam ga še zmer sukajo, ja, ja, tudi na plažu ne gre, skozi tam na bazinu, na svoji bajti. Ja, ja pa pač ni poročen, nima otrok, malo že tak grampi. Striček. Ja, malo mod ga vse, no. Ja. Čeprav to je zabavno enega tega imeti v družbi. Ja, je vse se ga lahko pa zafrkavaš. Ja. A prej, kje do tebe tudi? Ja, pa v Sloveniji kar doskrat bil. Sem mu rekel, da ga zdaj ponovno vabimo, ker kar nekaj razlogov, da pride. Ampak to je... Nazadnje sem bila v Bosni skupaj. Jahorina. Ja. Jahorina je slavila neko obletnico. No, rekel, kako je tukaj vse po ceni? Ne, ampak zanimivo je bilo, ker so ga res vabili. Pa, ti imaš verižico, jaz imam verižico. Ne, pa sem tudi korektno plačal, no, da je prišel njegov attendance tam. Ampak model je prišel brez smuči, ne, seveda so vsi hoteli, da... Nisem pač, niti pomislil, a? Ne, ker tam je bila neka VIP tekma, tako, pa nek koncert, pa gor dol in pol. So bili blazno razočarani, ker, kje pa imaš smučo? Ja, jaz ne smučam več.
Ja, boš saj tle se pelil zdaj po tej progi. Da si taki, cilj živi. Ja. Rekl, ne, jaz nastopam več na smuče. In povedi, tam sem tle v cilju malo afne gunco. Tam. Oh, wow. Ja, ker on se spomni njegova postavit, tip se je slekl vse zmet v publiko. Vse, vse je. Ma, bil je poseben, pa v bistvu za smučanje je ena taka dobra zgodba, no, ker jaz sem doživel te čase Italije, ker on bil najboljši, to je, to so bile horde ljudi in tako se jim je mešal. Za šport je bil super. Ja, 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 promocija športa. Imel je tak, pač tako osebnost, ki je vedno nekaj bilo, vedno je bila neka drama, ne, nek šov. Če ga pa ni bilo, ga je pa naredil. ja, tako. Bomo delili kakšno? ja, lahko, mislim, ja, delili, recimo, zelo bi občutljiv na te fotografe, no, in recimo finale svetovnega pokala v Bormiju, se pravi, zaključek sezone, jasno je to pač žur, ne, on je zmagal skupno, jaz sem bil takrat tretji, pa drugi veleslalom, tretji slalom. In res super sezona za vse. In potem je bila pač ena velika zabava in potem je v enem klubu se prikazal nek fotograf z... Flešo. Ja. In ga je gladko položil na neko stekleno mizo, ne, tako bam, nekaj močen je pa, blazno močen ja, pa bil. Kako je pa velik? Tako zagrabil, ne, ni tako visok, ampak res... Nabit je bil, je, se spomnil. In takrat je on res, začel hoditi za to Miss Italije, Martino Colombari, no, ki je tako zelo skrival. Ja. Potem je bila by the way žena od Costa Curte, te nogometaša. Ruj, pa tako, ne, ja. Ne, ne, ta Italijan, ja, Costa Curte, ja, ja. Pri Milanu. Mm. In zato on sovraš nogomet, by the way. Zato cel šport. ja. No, ampak ja, on je brez pomisleka reagiral na ene stvari. Recimo, bili smo na pripravah v Čilu, v Južni Ameriki in isto, smo trenirali in potem je bila spet neka zabava in smo hoteli nek klub iti noter. In Tomba je, navajen na to, da samo koraka, nikogar ne vpraša, kaj za plača, kaj za to. Ja, ja. Velja tudi za jest pa za pit, no. Ja. In tam... Ma je legenda, ne? Na hodu on piči not, seveda ga en potegne nazaj. Ja, tle je vstopnina, ne? Vireš, da sem jaz pestko, ej, mogoče pa tle v Čilu, pa ne vejo, kdo je Tomba, ali. Niti ni pomislil, da na koncu sveta, na drugem koncu sveta, ki smučenje ni sploh. To je ta filozofija, ja, ki jo ja. Mi nimamo. Ja, to je ta filozofija. Ja. Jaz sem se prav čudil, kako je tako razmišljal. No. Ja, Katlas, jaz sem bil presenečen, koliko se tam smuča danes, kako hodijo Evropejci tja trenirati. Mislim, na enih delih se ja. Smuča. Ja. Argentina, Čile, ima krasno smučišče. Ja. No, in predvsem pa fora, da je pač poleti tam zima in zaradi tega. Ne. Argentina je bila super, meni najlepša, no, tudi zelo lepo so nas sprejeli tam Slovenci, ki ja, živijo in so poskrbeli za nas, bili so res top in predvsem je pa noro lepa dežela, tako da bi dal kar visok, kaj pa to, hrana? Kar sem videl. Bomba, govedina. Čim meso, ja. Lepo, ne? Ja, ja. Bariloče, Argentina je nekaj najlepšega, kar sem videl, tako v smislu potovanja ali pa tega. Vedute ali... Prosim? Tako, zavidati, vedute, mislim vedute. Ja, pokrajina. Vse skupaj. No. Na smislu ženske, ali kaj, tudi, ne vem. Lepe, tudi lepe. Vem, kaj Jure gleda, ne. Mislim, treba gledati celostno, ne. Ja, ja. Seveda. Ok, Kolmar Nordica, kje si še aktiven? Delam kot agent v športnem marketingu, tudi to sem nekako povezal z mojim bivšim menedžerjem. Kot agent za nove športnike? Ja, ja. Predvsem smučarje ali vse imaš? Smučarje, imeli smo tudi nekaj drugih športov, ampak za večinoma smučarje. Potem pa, ja, delam pa tudi, v bistvu sem promotor spletne trgovine, nove. Kaj ne? Vem, vem. Nikoli ne bi rekel. Ja. Ker imam tudi velike načrte tako v smislu razvoja svoje blagovne znamke, no. Je že razvita. No. V čem? Aspire by Jure Košir. Različni izdelki bolj. Pa če ja. Red bi se na svoje ime gr prilimo? Mislim, ne, v ne bistvu prilimo, to, ampak vse ja, naredi. Skupno na razvoj pod svojim imenom. No. Ja. Izdelki različni, večinoma ta rekel, zdrav način življenja, trening pri pomočki, konc koncov tudi. Bomo videli, no, zbira se zanimive stvari. Prav neki šport naravnani, ja, ja, z nekim, kuhinskih primočkih. Ne, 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 v to se kuhar nisem ja. Dober. Ampak si rekel, da jih boš imel, ne vem, kolikorkoli ti bo pasala, da se določiš ja, te ja, videla. Ja, tle imamo tudi pač nek nabor teh, ja. Pa se pol odločamo, no, pa tudi kaj je atraktivno in gor dol. Tako da tle, to mi je kar zanimivo, no, ker ta platforma postaja nek veliki balkanski online trgovec, no, ki ni sam Slovenija. Ja, se zdaj kupil ta lasnik
Southampton, ne. Ja, ja. To, da kupiš klub v Premier ligi, to je. Ja, ja, ja. To bolj več, da gre, a ne? Pa ja. Najbrž zadnjim narjem ga nisi kupil. Ja, ne, on je izredno uspešen, ja. Čeprav klub kupiš tudi kot investicije, pa k klubi obrne ogromno gnarja. Mislim, da sploh uspeš kupiti klub v Premier ligi, je uspeh, no, in si že naredil ogromno. Tako da, ja, tle tudi Grčija, Bulgarija zraven prehaja kot nek. No, ta širši Balkan, ne? Širši Balkan, tako da. Ko si pa z drugimi športi pol? Veš, kaj rad delam? Golf rad igram. Navš verjel. Ne, bi kar verjel. Bi kar verjel, ja. Kaj si predstavljam pač. Ne, tako, ne, ne, jaz sem cel življenje sem norčeval iz golfa. A, res? In potem, ko sem pa končal sem smučat, sem pa po enem naključju enkrat prišel do enega učitelja, ki mi je malo pokazal in me pa tako zagrbil. Pa kaj tukaj atraktivno na golfu? Škaj, da se ne spotiš. To, da sem pijan, pa še vedno se tretira kot izjemna natančnost je potrebna, pa tako taktika, taktika. Tja, veš, mislim, res je nora igrat, ni zaston. Ne, draga je. 300 let, ne vem, 200 let. Mislim, ceneje kot smučenje drugače, če bi rekel tako. Draga je za vstopnot, no. Pa niti ne, zdaj imaš te tečaje v Sloveniji, ne vem, zelo poceni narediš tečaje za golf. Yeah. Pa rabljeno opremo kupaš, pa greš igrat, imaš različna igrišča, nekje je igra, ne vem, 30 evrov, nekje pa 300 evrov, veš. In načeloma ni toliko drago, no. Pa Slovenija imamo se največ golf igrišč v Evropi, a ni nekaj tega. Ne, ne, ne. Na prebivalca. Posodkovno, verjetno. Ful, koliko jih je 18, koliko jih je v Sloveniji? Kje je? V Sloveniji je ta pravi golf igrišč 7, ja, po mojem. Ja, z 18 luknjem. Z 18, ja. Ker z 9 imaš Lipce z 9. Ne, ampak, škaj, poleg tega se je pa formirala ena super grupa ljudi, no, friendov, imamo tako interno tekmovanje čez celo leto in a imate prvo spedenico na... Ja, seveda, na to, ja, tekmujemo za... In imate no, WhatsApp chat, pa se pol prcate. Imamo prehodni pokal, ki se gravira pa. Gor, pa to. Aha, aha. Mislim, ogromen je ta... pa telefoni se izklopi, pa... I, to je kazen, ja. 50 evče telefon zazvoni. Ko se pa kliče prvenstvo? Dirty Dozen. Ja, 12 nas je bilo, ko smo, zdaj nas je že 15, ko smo ustanovili. Ja, imamo pokal prehodni, ki se gravira gor, pa kazni, ja, kazni za kletvice, za kletvice, metanje palic, že, če telefon zazvoni, tako, ko si rekel. In potem se ta denar zbira. Pa. Kam gre pol ta denar? Ja, gremo na izlet. Na konc leta, ne? Si igral taj z Godlerjem pa Urankerjem? Godler me je vabil, oziroma jaz sem njega bolj vabil, ki... Ker nekaj mu je naroden, da bi šel z mano igrati, ampak ga bom spravil, ja. Godler... Mislim, ka Godler je skos oblečen v golfu, prema. Ja, ampak na tistega golfista izpred 150 let, škota, sej ne. On, ki je začel golf, ja. Ja, ja. Ga bom zavlekel, ja. Ker me zanima, kako ga vidim, ko se drugi stvari loteva, me zanima, ko se golfa loteva. Meni se zdi športno nenadarjen, iskreno. Ne? Se mi zdi zelo študiozen in natančen, ampak športno pa nenadarjen. Ne? Niti ne rabiš neke fizične moči, no? Ker tle vidiš kakšnega otroka, ki trenira golf, no? Pa je recimo suh, pa še ni toliko visok, pa zažge žogo lahko, no, 250 metrov, mi se pa matramo, bam, nažigamo, ne? Pa ne gre čisto fajn. Če, koliko je palc pri golfu? 14 jih imaš lahko v torbi, to je. Ampak, aha, jih lahko imaš, ampak cel subjekt je pa... Ampak 14 je maksimum, okay. Jih imaš lahko. Koliko je pa razpon vseh? Ja. Od nič do? Ali od ena do? Kako oblik imaš? Mislim, koliko je. Oblik. Imaš recimo 9 želesi, tle ne, 4 različni tipi palcev. Ja, imaš pater, ne, pa je ta lesovi, driver. A pa je pa teža, kaj je odvisna? Pa od naklona, ne, koliko stopinski naklon je. Aha, se pravi, 4 različne, ampak ti jih lahko imaš noter različne materijale, to do 14 jih lahko pol nabiješ. Tako. Aha, okay. Svašta. Ja. Ne, zanimivo, res. To, no, drugače pa, ko sem me vprašal za športe, lej, nehal sem te rekreacije igrati, ko sem že malo preveč razsutno. Te mali nogomet. Ne. Bolj te gležnji pa te zadeve, tam smo se lomili. Kaj pa to, da nisi toliko dobro, kot se hočeš biti, ali pa si mislil, da si? Tudi to, ja. Ne, mene je to umilo. Bolj je bila ta, ne vem, basket rekreacija, tam neogreti, začneš na polno, 2 ure tam špilaš 3 na 3, ja. Pol še greš kaj spit sem in pol basket. Drug dan sem se... Strečen ga ne narediš. Ja, in tak drug dan se zbudiš. Zlom, ja. Basket bi mogli za tipe, ki se ne 30 prepovedati. Če bi tam zdravstveno ta zavarovanje, mislim ta, če bi tam vse te poškodbe, ki se jih zgodijo na teh rekreacijah, to bi bilo. Basket je, kjer ga kolpo znam. Pa tudi mali nogomet, no, telo. Mali nogomet ni toliko tetiv šlo, ja, ne poznam človeka, ki je na 30 pa hod na rekreativni basket,
ki ni na en točki bil pač v bolnici. Tako da, zdaj, zadnjem času imam pa, ba ne zadnjem času, ko sem bil 42 let, sem si dal cilj, da grem 42. Oh, je bilo že to. Prelaufati. Ja, ampak sem predlaufal 42 km, berlinski maraton. In zdaj laufaš skozi. Ja, v bistvu tek sem vedno sovražil, ni mi bil, pa nisem tudi dober v teku, no. Ker tudi postavo nimam za tek. Ampak zdaj to lotevam se čist z drugega nekak pristopa, no. Se pravi, gre res rekreativno, to, kar, ne, ne, to, kar zmorem, no. Pa na puls, pa tako. In pa poslušaš zdaj, muziko, ja, podcast, ja, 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 vse, vse živo. Sem čisti ekspert, kar se tiče teh slušalk zdaj, waterproof slušalk, tako aha, da sem jih že aha. To preskusil, da lahko povem, kaj črapta. Zakaj bi rabil waterproof? Zato, ker tukaj švicam jaz, a ja, okay, pač okay. Potim se in mi vse zalije drugače. No in zdaj leto sem si pa dal 50 km cilj. Ampak ne več ta klasični tek po cestah kot maraton, ampak me bolj navdušuje ta trail varianta, pohodniško pa tek. No. Tako da grem Vipavska dolina, ultra trail, to. 50 km. Jaz sem bil tam njih v trenutku, ko je bil ta ultra trail, je bila tudi piva manija. Ne? A ja? In pa smo bili dvoje rekreativcev, ne, ja. Oni v blatu celi mi pa... Ja, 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 ne, ne, super prireditev, dobro organizirana, fajn, se veselim, to je 7. maj, tako da imam še... Še neki trening. Pa res preskušaš svoje meje, oziroma vidiš? Pa lej, ne smeš pretiravati, no. Jaz pravim za vsakega rekreativca, lej, vse, nisi profesionalni športnik, ne služiš denarja s tem, ja. Tako da dej vzem na easy. Plus, da je pa pogost, da malo, za noge malo boljš, kot pa asfalt, ne? Ja, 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 to, pa še lepše je, no, bolj ja. Tako. Pa še malo kombiniraš s hojo, no, ker moraš, ker gre v brek na nanosa, veš, jaz ne bom laufal. Kaj pa, glede spremljena, spremljaš kaj? Spremljena pa ogromno, ja, to sem pa v bistvu malo preveč celo. Ful vzame časa. Ja, ker pol naenkrat vidiš, da ne moraš niti vsega spremljati. No. Ja, ne vem, NBA od nekdaj sem bil fan total. Spremljam ameriški nogometer, kaj... Tudi? Tudi, ja, ker sem res ta šport... Ko sem v Ameriki bil velik, no, sem se zelo podrobno spoznal s tem športom in enkrat pogledam nogomet, jasno te glavne tekme, pač vse, lej, tudi smučanje, vse tekme skoraj. Ja. Tako da je pol to že kar preveč. To pa so tvoji najljubši klubi? V katerem športu? V basketu in futbolu. Basket LA Lakers, ker sem tudi imel možnost jih gledati parkrat pa biti tam v dvorani zelo bliz. Pa si gledal dvojec, O'Neal Bryant? To je bil najboljši dvojec. Res si jih videl? Ja, ja, ja. Boštjan Nahbar me je takrat, je igral za Houston Rockets, pa mi je zrihtal. Aha, zrihtal karte. Ja, in je bil playoff. Ja. Opa. Pa dvakrat sem jih gledal, v bistvu pa še enkrat v Denverju in to v Denverju pa tako iz prve vrste. No. In sem se čudil tisti veličini O'Neala, no, ka to... To se ne moreš predstavljati. Koliko je on velik? On je 2,16 pa 150 kil. Ja, ja. Ampak tudi tako, v bistvu, ta mišice. Zgradba, ja. Pa, pa hitrost, s katero je ja. Igral, no, noro. To, ja, fuzbal sem pa Chelsea fan. V bistvu sem bil že prej. Sorry. Še, ker niso bili pod Abramovičem, no, ker so bili te Italijani in pa Argentinci. Zola je igral. Zola je igral. In... Potem je pa tako nanesel, da sem spoznal eno žensko, ki je bila prijateljica z ženo od Franka Lamparda. Oh, wow. In potem sem nekako zatežil, če lahko kakšen dres, zrihtak adrese zbiram tudi. Uh-huh. In sem s posvetilom dobil od kaptana adresno, tako da imam to. Ampak nisi ga pa videl? Nisem ga videl. Tako da to, Chelsea, evo. Zdaj ne vem, kaj bo. Vsi delajo napake v življenju. Ne? Ja, lej, pač, dobro, lahko mi še za kakšno drugo delo. Ja, Italija, no ti, ki če vidi, za Italijo da, ne, čakaj, Italija, aha. Lahko me vprašaš, kjer klub v Italiji? Italiji? Roma. No. Jaz v Italiji navijam za nekontinentalne klube, se pravi Palermo, Messina, Cagliari, okay, okay. Ker Italija ne priznamo. Poznaš zgodovino Rome tudi, ne, valjda. Ne. Ne, no to je delovski klub, a veš, a to je Lazio, vemo kakšen. Mislim, boljše, da nisi za Lazio, ne, se strinjam. Lazio, vemo kakšen je. Ampak, ja. Korla maja letička. Tudi ena, bi rekel, super prigoda, no, ki se je z Romo zgodila. V bistvu sem gledal Ligo prvakov četrtfinale pred Manchester Unitedu, pa potem imel v restauraciji od bratranca, od Totija, smo imeli en dogodek. Francesco! Toti je prišel tja. Ja, sem mu dal roko? Ja, sem mu slikal. Imaš sliko z njim? Ja.
Super dečko. Legenda, ne? Mislim, zanimivo je, kako je odreagiral, kaj je, so ga napovedali. No. 80 tisoč ljudi bilo, ta Olimpiko, v Rimu in pol na koncu. Imperatore. Kapitan, no, numero dječi. In to je, ti gre res... Ja, kot si ne. Ja, in tip je naredil noro kariero, ker je bil tako lojalen do kluba. No, in ti bi lahko šel, kamor bi hotel, Real Madrid posod, pa ostal v Romi. Ja, tako da... Vsem tak je bil pol De Rossi, ne? Kultni, ampak, kultni status, čisto. Ja. Tako da... Ja, rad imam te navijaške momente, no, pa tako, tudi malo za kulise. Sam nekaj bi te jaz vprašal še. Ker to, ker ne vem, kome, s kome sem se menil, da priješ, ne bi prvo vprašanje, vpraš ga, če bo še repel. Mislim, bom, sam ne javno. Sej repam skozi, zdaj, ja. Da mali mi repam. Ja. Svoje komade ali? Glej. A si smišljate? Ribič Pepe, rep komade. Sem nekaj mogel, celo nekaj napisati, ja. Pa smo nekaj naredili, ampak to je, mislim, da pa zdaj šel na sceno s tem. Pa ne, ne napisal kaj, ne, ne ma za flotce, ampak ne vem, tako, za, mislim, da je bilo nek, a je bilo celo za nek, Ja. Pač par verzov. Je pa se zabaven, ne. Ker če si po Ameriki hodil gledati basket, si ne boš se šel na kak koncert? V bistvu ne. V bistvu sem najboljše videl tlele v Evropi, no, ker so hodili. Recimo na zadnje sem J. Cole gledal v Berlinu. Aha, okay. Pa, to pa nažalost ne, veš. Ker vse ni šlo skupaj, no. A, ja, tam, smo mi smučali pa to. Ja, tako da... To je nočno življenje. Jay Cole je bil v Berlinu. Prosim, v Berlinu je bil. Ja, okay. Ja. Kaj pa teh najbolj znanih, kaj si srečal? Tako, ok, to ti... Cindy Crawford. Jak vem, ker... Pač takrat je bila super model na en Švici, na enem dogodku. Ampak kako je s prve ustrelil? Iz prve. Ne, ona je bila po moje res tako takrat. Svi smo sam tako stali, pa se nismo ne čupali reči. Sam uvrst. Gledali smo jo. Ne, pa ne vem, mislim... V bistvu lahko, član sem ene fundacije Princa Alberja, no, ki že njegova mama ustanovila, no, Star Team for Children, no, in tam se zbirajo kar taki, preko in znani bivši športniki in iz nek jet setteri, pa tako neke znane osebnosti, tako da, ja, v bistvu lahko rečem, da sem, imam eno super anekdoto, da sem prijatelj s princem, oziraj knezom Alberjem. No. Velikrat gremo skupaj smučati, pa to. Mm-hmm. Nas vzame nekaj smučarjev. Iz Monaka? Ja. Aha. Pol in, Liga prvako v finale, ti ni problem zrihtati. Ma nočem moriti tako, na tak način, no. Sej, to mi je malo beden. Sej se, pa se se da kupiti, no. Če ni, ja, Super Bowl, kaj je ja. 10 tisoč dolarjev. Oni imajo, koliko res je Monaka, za domačine je prepovedano kazinojih. Ja. Oni spod ne spustite note. On ima doma ruleto. No, v glavnem, bila je ena super zavaja, dobra fora se je zgodila. On je praznoval svojo fantovščino v Portorožu. To veste to. Ne. No, ampak to je izvedel tako zelo diskretno, nihče ni vedel, da zato gre. Če bi rekel, če bi jim povedal, ne bi verjeli najbrž, da prej pridite v Portorož. No in pol, se, potem se je bil en ponedeljek, jaz tam sredi nekega dela, ne vem, nekaj sem bil slabe volje in vidim ena številka 041 in on pa je cla malo, no, mehen gra je cla. In tako začne, hi, this is Albert. Albert of Monaco, jaz pa kdo me zajebe, začnem na polno klet nekaj v telefonu, kdo me zajebava, kaj, nimam časa, daj, kdo me, jovi, jaz ti. In on pa še kar, no, it's me, it's really me. In pol vzamemo pa Ksenija Benedetti, nekaj nekako vodila ta protokol. Gospod Košir, to je res je on, da boste še enkrat govoril z njim. Ja, no, in to je zdaj joke, ki se vidimo, no, da ne rajš ne kliče iz neznanih številk. Je pa super, ta fondacija je res prima, ker imamo eno, igramo nogometno tekmo, ki je Grand Prix v Monaku proti dirkačom Formula 1. Mm. Recimo sem res, jih je kar nekaj igral, Schumacher je bil vedno. Tako da tiste super event, pa imamo enega na snegu, se pravi eno smučarsko tekmo, no. Pa kdaj je kakšen golf turnir, no, še to. Tako da, ja, super. To sem že 10 let član ti. Super. Je fajn. Kje si pa bil najbolj presenečen, da so te prepoznali, tako ko ne bi rekel, ne bi pričakoval, pa je bilo, Jure? V velkamo. Čakaj. Pa v bistvu, a vidi, da se je res parkrat tako zgodil, ker ne pričakuješ, no, ampak
Ampak v Ameriki? Ja, kakšne, mislim, Slovenci srečeš, no, tudi po svetu, ali pa tudi kakšne, ampak, recimo, tle. Škaj, ker v Ameriki, če imaš ti olimpijsko medaljo, si ti king, ti ja, imaš, ne? Ampak te ne spoznajo ne. Tako, ne, ampak, kaj pa poveš, je pa pol, ja, pol pa spremenijo, mislim, je, tam je nekak, Ja, drugač gledajo na to. Drugač gledajo, ja. Tudi folk živi na podlagi tega, brez problema. Ja. Ti to izkoriščaš v svoji poslovni poti, ja, ne? Mislim, poslovni poti, zdaj, da bi na to karto igral, ne, ampak sigurno pa doda to neko... Ja. Nek, v CV, ja. By the way, ja, da pa slika. Začel, Olympic lock, bronze medal. Ne vem, začnem nekaj delati čist iz nule, pa da začnem prej, ja, jaz sem pa včasih smučil, pa ne. Ja. Že, kaj pa so plani za naprej? Lej, plani so, kaj pa vem, mislim, ne delam si nekih takih zelo dolgoročnih, to sem se že naučil v life-u, da preveč dolgoročnih planov yeah. ni fajn delati. No. Mm. Predvsem se fajn imeti, no, biti nekako v dobrem moodu, no, pa ne vem, se itak ne vemo, kaj se dogaja, lej. Nam je COVID v letu, nam je vojno, pa, tako da nekaj delati načrtov, ker ne veš, kaj bo čas prinesel. A kakšno tvojih smučajo to malih? Tekmovalno ne, smučajo pa vsi, kar dobro, no. So se naučili dobro, ja. So pa vsi umetniki. So žalje. Ja. Zakaj? Lahko da bojo našmo posle. Ja, boljše biti ne, obrtnik. Ne, sin klavir igra, aha, zelo okay. zagnano, ta srednja poje, tudi fino, ta velika pa pleše, tako da ne. Neče vajno. Tako da te bojo koštali do konca life-a. Misliš? Ok. Zajezd bo. To je ta samozavestnost, se mi dopade. Jure, mi dva te vabija na najno fantošino z Albertom Prita. Pač, če bomo si, za njega, bomo naredili v angliščini. Ja, okay, samo za njega. Samo za okay, njega. Okay. Hvala, da si prišel v Femiče. Z veseljem. Kot ti je bilo? E, super. Fajn pogovor. Lahko je bilo slabše, ne? Lahko bi mi sicer en kofe dala, no, kaj ga še nisem. A ja, evo, zdaj, evo. Pozabila ti. Nič ljudje, dejte vsečkrat se naročiti, pa dejte donirati kaj denarja, pa dejte posediti tudi Jureta, ker je še vedno fajn kljub. Ne boste verjeli, koliko je star, ampak zgleda pa 34. Zgledaš pa res. Zgleda pa 52. 34. Ja, hvala. Thanks, vama. Pa dobro delite. Glej, mami, rokujem se z olimpijskim. Femiči, barara, si bi bili, barara, Femiči, dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni.